Ej, folk, sem nazaj. Upam, da noben ni zameril, da januarja nisem nič objavljal, malo sem preurejal, kot vidite, pa tudi sem rabil malo si odpočit po lanskem decembru. Sej, večina vas je preživela, ampak eni posebni primerki v komentarjih so prav trpeli. Nov video, prosim. Bo nov video ali ne bo? A lahko daš nov video ven? To mi je ful všeč, a lahko daš nov video ven. Kot da jih imam nekje zaklenjene v omari in moram samo odpreti vrata in jih pustiti v svet. Ah ja, to je tisti užitek, ko so ljudje hvaležni za tvoj trud in ga ne jemljajo za samoumevnega. V glavnem, danes bi vam rad predstavil nekaj, kar je zame zbrskal en gledalec, in sicer kanal Moje ime, kjer ena legenda od človeka ure in ure nabija v prazno o imenih. Ta tip je zgleda videl štante s tablicami z imeni in si rekel: "Ej, to je odlična ideja za YouTube kanal." Zdaj, kako jaz gledam imena, toliko da boste vedeli, ne? Jaz imena gledam tako, da se mi meni nekaj odpre, jaz povem in pol se mi kanal nazaj zapre, bi se temu reklo. Oziroma, kot bi se reklo po domače, si vse skupaj sproti izmišljuje. Zato, če ga za eno ime vprašaš dvakrat, ti bo rekel čisto različne stvari. Ampak dejansko je teja nek vir energije, problem teje pa je ta, da je teja velik energijski porabnik, ne. Mislim, če bi mogel strniti moje mnenje o tem kanalu, bi o njemu rekel: To je kar neki, pa brez zamere. "To ja, bravo. Ampak še vedno je res zabavno zagledati, ker tip ima fulinih biserov medtem, ko naklada. Recimo, ko razlaga o metronomu, čeprav precej očitno ne ve, kaj to je. Kje se tik taka. Aljoša rabi, ali, vsaka Aljoša rabi ritem, rabi uro, rabi, ne bom rekel budilke, ker Aljoša zelo težko zjutraj vstaja, ampak rabi nek takt. Tako kot Ej, pri Aljoša, metronom rabim. Ja, metronom rabim, ampak to ne bo dovolj. Metronom deluje samo tam, kjer ni megle. kaj? Zakaj metronom ne deluje v megli? Se ga rabiš samo slišati. Ja, ne tam, kjer je megla. Kaj pomaga metronom? Jaz mislim, da ta tip na splošno ne ve, kaj pomaga metronom, oziroma kaj to je. Kaj pomaga metronom, če je noter v megli? Če je noter v, ne? Kaj pomaga? Zadržati takt. Isto kot če ni v megli, samo tik-tak dela. Kaj ima tle megla veze? Nič. Nič. Ja? Ne! Povej ti rajši, kaj misliš, da je metronom, ker na tej točki me to zanima bolj kot vsa tvoja šloganja o imenih. Kaj ti rabi metronom v megli, je približno tako inteligentno vprašanje, kot kaj ti bo knjiga, če si gluh. Te stvari se ne ovirajo med sabo. Dajte samo razumeti, da so imena vaše duhovne davčne številke, ki se jim nekako ne da uiti, ne? Ja, ime je kot davčna številka. Dobiš ga ob rojstvu, izberejo ti ga drugi in je popolnoma unikatno. In potem postane neka povprečna ženska. Ženska, ki nekako ne gre in ne gre in se niti ne matra, da bi šlo več, ne? Se ne. Povprečna ženska, dame in gospodje, nič ji ne gre in se niti več ne trudi. Boste prej prišli s pištolo čez ameriško carino in ameriško letališče, kakor boste s pištolo prišli do Ana Marije. Koliko orožja si ti že prešvercal iz Amerike, da veš, kakšna je njihova varnost na letališčih? In predvsem pa, kakšne namene imaš za Ana Marijo, da bi rad do nje prišel s pištolo? On išče potrditev in zato, kaj je, pride do odločitve, nikoli se sam ne odloča o tem, kaj bo naredil, ampak vedno vpraša prijatelje. In prijateljem reče, glej, eden mu reče A, drugi mu reče B, tretji mu reče C. Ja, to je problem, pol, ko se imaš za odločit. In on bi pa najrajši videl, da bi mu vsi rekli A. Naj gre za zobarja. Zdaj pa povem tako, če ta Teja, ki je tole napisala, bom rekel, posluša tole, a pa bo poslušala, Ja, Teja, res nimaš boljšega za počet? Žan, ne mi zameriti, jaz povem direktno, ne? Pač, ker nekdo tle sebe postavi noter sem, je to, je, kot da bi se dal na žar. Kakšno naključje? Pri meni tudi. Ima svoje hobije in ti hobiji znajo vzeti veliko, veliko časa, Dardanija ima sicer tudi, a Dardanija, si ne vem, kako se to pravilno naglasi. Dobro, saj ni tvoja naloga, da se spoznaš na tuja imena. Ne, čakaj.
Milan rad ima neke ročne spretnosti, ne? Tako da če boste imeli ženske Milana, ne vam povem, da je to človek, ki vam lahko zasigura vašo prihodnost, vendar pa bo tudi od vas zahtevo, da se mu gre kdaj na roko oziroma večkrat na roko. Kaj moški rabimo? Lahko samo dvakrat ugibate, ne? Tako je, vsak Milan je ljubitelj ročnih spretnosti in če boste z njim, mu bo treba kar parkrat iti na roko. Če kdo to gleda in imate očeta Milana, zdaj veste, kako so se vaši starši spoznali. Potem je zelo, zelo nevarno za vsako Ivico to, da pade v eno depresijo ali pa da pade v neko tako stanje, kjer si reče, ma se ni važno, ne? Se ni važno. Se ni važno, se ni važno. Vas bo kar poslušal, ne? In tudi vi ste človek, ki ga znate usmeriti, tako da on si je zbral zelo dobrega očeta. Kaj, vi si niste izbrali vaših staršev, ampak ste šli domov iz bolnice s prvimi, ki so vas rodili? Pri Dominiki delujejo brenkete, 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 ča, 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 gremo malo sem, gremo malo tja, pa se malo dotaknete, malo tle, malo tam. Če prej niste vedli, kaj deluje pri Dominiki, se vam najbrž tudi zdaj nasanja. In tako tudi za moške, moški, če boste šli do Nives. Nives je taka ženska, to je, kot da bi kupili, kot da bi imeli golfa, ne? Nives je kot golf. Oboje je nekaj, kar je vsak v vasi že kdaj imel. Marta ni gliser, Marta ni motor, ni hiter avto, ampak je počasen in varen avto. To je lahko avto, ki ima tistih par brzin, ima varnostne mehe, ima varnostne pasove in to je to. Nova Marta Sandero, že od 8290 evrov. Danes imamo pomen imen, tako kot ponavadi, danes ste na vrsti tehtnice, kar ne pomeni, da vaše ime velja, za tehtnice velja, ne vem, Suzana za tehtnice drugačno kot Suzana za ovne, daleč od tega, to je vse isto. Samo res, ne more celega poteka vašega življenja določati neka naključna odznaka, ki ste jo dobili pri rojstvu kot astrološko znamenje, ampak vaše ime. Pa ful dobro je, ko za vsako ime pove nekaj čisto novega. Jana je ženska, ki preveč gleda nazaj, preveč gleda v preteklost. Livija ponovadi gleda preveč v preteklost, Dardanja preveč gleda v preteklost, Nadja preveč gleda v preteklost. Kadar se Dardanja odloči imeti otroke, ima dva otroka, Eva ima ponovadi dva otroka, Gloria ima ponovadi dva otroka. Vsak Milan ima ponovadi dva otroka. Livija, če se le da, ima dva otroka. Nada ima ponovadi dva otroka. Amra ima ponovadi dva otroka. No, ampak pustimo to. Tako kot vse ostale, tudi mene najbolj zanima, kaj ima zapovedati o meni. Bom imel recimo kaj sreče v ljubezni? Teja in Marko. Teja in Marko. Ja. Kaže dobro. Mora biti Marko tisti, ki se podredi Teji. Če se to ne zgodi, zadeva ne mora laufati. Teja se Marko tu ne bo prilagajala, niti podrazno. O, ne! In potem Teja, če ne dobije enega, ima drugega, če ne dobije enega, do drugega, ima tretjega. Meni zveni, kot da je ta Teja malo cipa. Teja dobro ve, kako se zadovoli moške. Mene čudi, ja? Vaja dela mojstra. Teja nima, bom rekel, fakultete narejene. Valjda ne. Kdaj si bo punca vzela čas študirat med vsem tem zadovoljevanjem neznancev? Dobro, ima lahko svet, da ima lahko fakulteto narejeno. Jaz sem mislil drugače to povedati. Pok tam jaz mislim te drugače na fakulteto, mislim fakulteto v smislu moških, ne? Aha, fakulteto v smislu moških. Nima narejene fakultete za fiziko ali pa za nemščino, ampak bolj tisto za flauto. Teja ve, kako se streže moškim. Ve ona, ja? Teja vedno zadovoli moške, ampak zato zahteva svoje plačilo. Aha, pa lahko počasi ugibamo, kakšno službo ima ta punca. Razen, če se je zmotil in na mesto za Teja zdaj govori za Latoja. Pri Teji je pač taka stvar, da vsak moški plača nek davek, ki je skupaj s Tejo in ponovadi to vedno na zdravstvenem področju. Ja, mene čudi. S tako žensko ni dovolj kondom, da si varen, tle rabiš celo obleko. In Marko bo za njo naredil vse. Ker Marko je tudi človek, ki rabi zelo enostavne moške stvari, ki jih moški rabimo. Jaz sem enostaven človek, ki rabi enostavne stvari. Rabim topo obrok, en dober kozarec vina in žensko, ki me zadovoli za plačilo.
te, ga zna nafotrat, ga zna nahranit, ga zna pomirit, mu zna izpolnit vsako, bom rekel, če povem drugače, vsako željo, ki jo je videl v filmu. To! Take mali drugačnem. Ja. O, ja, punči. In Teja to zna, tako da njej to sploh ni nobenega problema. Ej, če kakšna Teja to gleda... Če bo Teja preveč pritiskala na Markota, Marko ima opcije, Marko lahko gre kamorkoli. Ja, si slišala, Teja? Marko ima prijatelje. Čaki, kaj? Prijateljice, lahko gre komot katerikoli drugi, ne? A ja, sem se že ustrašil, da namiguje, da če me nobene ne gleda, pol imam kolega. Lele, legenda. Marko, Markota sem tudi že obdelal, ampak povem tle na hitro. Kaj vredno zdaj gleda Marko. Vsi Markoti so ljudje, ki imajo dosti prijatelo. Ha, ja, itak, ful prijatelo imam. Mislim, za novo leto sem bil sam doma, ker sem se tako odločil. Marko ima rad dobro hrano. Za razliko od ostalih ljudi, ki jejo stiropor in lubje. Marko rad dela, ima dobro službo. Lahko ima tudi svojo firmo, ampak Markoti ponovadi nimajo svoje firme, raje imajo dobro pozicijo v neki službi. Ej, v nulo! Marko vleče nase poglede drugih žensk. Marko ima energijo, sredstva in pogled, oči, da lahko vsako žensko, bom rekel temu, da lahko vsako žensko očara. Wow. Če bi se Marko in Gašper dobila skupaj, kdo rabi ženske? Kaj? Dobro, ne govorim zdaj o homoseksualnosti, ampak tako, ne, gremo na pijačo, kdo rabi ženske? Nobeden. Ej, Bergant. Da. Ej, ko gremo jaz in ti na pijačo, rabimo ženske. Zakaj bravo, babi? Tako bi razmišljala, če bi se Marko pa Gašper dobila. Za razliko od ostalih tipov, ki če se dobijo na pijači, da bi se pogovarjali o nogometu, ne vejo, kje začeti, če nimajo še ne ženske zraven. Marko Tamaja ljudje radi, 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 Marko Tamaja ljudje radi. Hej, zmaga od kanala. Nažalost vam moram edino povedati, da fant že skoraj leto ne objavi nič novega na YouTubu. Kar je tragedija, ker tej videi so komično zlato. Zato predlagam, da se gremo vsi naročiti na njegov kanal Moje ime, da mu pokažemo, da nas zanima to, kar bluzi, in da ga spodbudimo, da objavi še video. Drugače, ej, imam novo spletno stran markozerjal.si, ki si jo lahko počekirate. Gor bom imel sveže datume mojih stand-up nastopov, da se me lahko prijete pogledati v živo, in linke do mrča, kot so moje majice in pa tudi šalce po novem. In pa stoli, uvičer, ki jih lahko dobite z mojo kodo popusta za 15% bolj poceni, kot oni luzeri, ki za njo sploh ne vejo. In to je to za ta video. Lajkajte ga, če imate ime, in naročite se na moj kanal, ker če to gledate in niste naročeni, kaj sem jaz pol za vas, metronom v megli? In za konec še brenkajte.